Aho, moj zaubljeni prijatelj, kako si kaj? A ti kaj pomagam, a kaj narežem, a kaj pojem, a kaj zapojem? Veš, v tem sem res dober. Mislim, če bi res rad pomagal, ne? Lahko danes prevzameš strežbo. Strežbo? Kelnarjenje? Ni problema, stari. Obvladam. A ti veš, da sem bil jaz 2 leta šef strežbe v Fuga baru? Kje? Fuga bar, legendaren plec. Dokler nas ni sanitarna odkrila. A šef strežbe si bil? Ja. Koliko pa vas je bilo? Sam jaz. No, pa včasih kakšen gost. Ampak redko. Zelo redko. Baje je bila postrežba za nič. No, ampak tam sem se naučil vse, kar vem o kelnarjenju in gostinstvu. Vse. No, super. Ker danes je naša gostja Mira Šemič. Največja poznavalka gostinstva pri nas. Ima tudi šolo za mlade gostince, znanje pod kapo. Ja, se jo pozna, Miro. Ah, kako da ne. Z Miro se tako. A je ona tudi v Fuga bar hodila? Ne. A ja, valjda, da jo poznam, a kje pa, veš, da mi na takarji vse poznamo. Ona je od ta starega Šemiča hčer, pa se jo poznam, ne govor. On tisto šolo ima v kapah, a ne? Znanje pod kapo. Na, poglej. Jaz sem Mira Šemič. Vsi me poznajo kot poznavalko dobre hrane, dobrega vina. Prepotovala sem cel svet in sem edina ženska vinski akademik na Balkanu. Kako sem pripeljala svetovno znani kulinarični vodnik Gumio, mi je padlo na pamet, da pod okriljem nekega Gumioja naredim neki več, en izkorak, ker moramo priznati, imamo eno slabo točko, a to je servis. In zato mi je padlo na pamet, da mi vsaj 2krat na leto naredimo tako imenovano znanje pod kapo. To je izobraževanje namenjeno mladim, ki so že v šolah, pa tudi vsem mladim, ki že delajo v restauracijah. Moramo razumeti, da to ni več, da natakar pride, prinese in odnese, nič več. To ni enostavno. To je potrebno veliko znanja, veliko učenja, veliko izobrazbe. Zato sem za to leto za znanje pod kapo uvedla slogan Ne more vsak. In želim poudariti, kako je ta poklic pomemben. Seveda sem zelo zadovoljna, ker sem angažirana za Lidl in so prepoznali in prisluhnili in so pripravljeni, da nam tudi tle pomagajo in da nas podprejo. Zato res aplavz za Lidl. Vinski akademik, vidiš? A misliš, da bi lahko tudi jaz kaj podobnega postal? Mogoče magister za perčke ali pa doktor šnopca? Ne, veš, kaj bi pa lahko bil ti? Žrtev šmarnice. Aha. Daj, kje zdaj izvem kaj več o tem njenem žuru pod kapo? Znanje pod kapo, Miha, znanje. Na teh delavnicah govorimo o lepotah natakarskega poklica, kaj somelje mora vedeti, kako naj se obnaša. In seveda, naši priznani veliki šefi imajo delavnice, ker danes biti natakar je zelo zahtevno. Sam to res, veš. Mislim, meni sem sicer govoril, če ne boš priden v šoli, boš poslanc, ampak ima prav. Zakaj je ljudje mislijo, da je lahko kar vsak natakar? Ja ne vem, ker so mogoče tebe videli kelnariti. Ja ne vem, no. Moraš biti urejen, moraš se znati obnašati. Moraš biti malo psihologa, da prepoznaš, kaj mogoče bi gost želel. Ja, res je. Se popolnoma strinjam z Miro. Ne samo malo psihologa. Pri naši klienteli po gostilnah moraš biti kar velik psihiatra. Veš, kaj ti pride. Natakar, a lahko en medium zrezek dober zapečen? A lahko en kapučino brez pene? A ti pride, ti reče, ej, a lahko en hamburger sam brez bombetke, brez preliva pa mesa? Ja, stari moj, reč, da bi rad list solate, pa ti ga prinesel, mislim, too much. Imajo priložnost potem spoznati te znane šefe, vrhunske someljeje. Mislim, da je to pravi način, da približamo mladim ta poklic. In natakarstvo, in kuharija. A veš, da razmišljam, da bi se jaz tudi prijavil. Mislim, jaz sicer že obladam, ampak dodatna izobrazba in kol ne škodi. A kje veš, koliko je starostna omejitev za tole? Stari, če bi si ti nabavil eno lasuljo in rumeno rutko, ti lahko greš komod v osnovno šolo nazaj. Dej, greva kuhat. Ajde.